V Celjskem mladinskem centru začeli nov dveletni mednarodni projekt. V Trju uredili varno šolsko pot ter okolico vrtca in osnovne šole. Simbio v jesenski akciji zbral skoraj 32 ton nevarnih odpadkov. Miha Zarabec v celjskem klubu ostaja do konca sezone 2017-2018. Spoštovane gledalke, gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Celjski mladinski center je začel izvajati nov dveletni mednarodni mladinski projekt Active for Future. Ta poteka v okviru programa Erasmus+, njegov namen pa je razvijanje sposobnosti mladih za povečanje možnosti zaposlitve. V projektu sodelujejo še partnerji iz Bolgarije, Romunije, Kenije, Tunizije pa tudi Ugande. To še zdaleč ni prvi mednarodni razvojni projekt Celjskega mladinskega centra. V preteklosti so jih izvedli že kar nekaj, med drugim Go and Learn, Act Local in Boost Your Possibilities. Namen vseh pa je spodbuditi mlade k zgodnjemu razmišljanju o nadaljni, predvsem zaposlitveni življenjski poti. Tukaj se MCC pojavlja kot voditelj, kot torej prijavitelj, kot tisti, ki seveda usmerja, ki vodi projekt in to je seveda za naš razvoj, za naše poslanstvo pač izrednega pomena. Če govorimo o tistih začetnih oziroma pač prvih korakih, vendarle poslanstvo MCC, torej izvajati izmenjave, pobude, smo zdaj torej nek, da tako temu rečem, korak više. Že lani so tako odprli mednarodni mobilni center, ki skrbi za uresničevanje podobnih projektov. Bistveno pri vseh teh projektih so seveda mladi. Ne samo, da s tem, ko vstopamo vsa ta partnerstva z vsemi temi državami, seveda prinašamo mestu Celje in pa, kot sem rekla, na prvem mestu so pa tukaj mladi, ki s pomočjo teh znanj seveda krepijo svoje kompetence, se izobražujejo in seveda potem to prenašajo na vrstnike. K sodelovanju pri projektu Active for Future so povabili nekatere partnerje, s katerimi so že sodelovali. Nekaj partnerstev odpirajo na novo. Ključni razlog, v Celjskem mladinskem centru si želijo svoje znanja prenašati na mladinske organizacije širom sveta in od partnerjev črpati njihove izkušnje. Namen tega projekta pa je izmenjavo dobrih praks na področju mladinskih pobud, skratka vse tiste organizacije, ki kakšnekoli način delajo na omogočenju mladim hitrejšo zaposlitev, to vrstne aktivnosti bi nekako združili v neko konkretno metodologijo. Kaj to točno pomeni, da bi vsak partner za svojim znanjem, svojim kompetencami, ki jih ima na področju zaposlovanja mladih, prispeval k razvoju neke metodologije. Razvoj te metodologije je sam začetek tega projekta in je podlaga za usposabljanje mladinskih delavcev. Tako bodo v vsaki državi izobrazili 6 mladinskih delavcev, vsak od teh pa bo pod svoje okrilje vzel 15 mladih. V Sloveniji zlasti tistih, ki so prijavljeni na Zavodu za zaposlovanje kot iskalci zaposlitve. Slednji bodo pridobili izkušnje aktivnega vključevanja v družbo, krepili bodo podjetniške in komunikacijske kompetence. Ti mladi, ki pa bodo vključeni v drugi fazi projekta, v drugi fazi projekta, njihova naloga pa bo, da na osnovi teh znanj, ki bodo pridobili, katere bodo mladinski delavci prenesli na nje in kompetenc, da bodo izvedli mladinske pobude. Kaj to pomeni? Da bodo sami izvajali projekte. Na ta način bodo pridobivali neka nova znanja, mrežili se bodo z ostalimi mladimi in tudi z možnimi različnimi deležniki in na ta način vzpostavljali možnosti za svojo lastno zaposlitev. Projekt so začeli izvajati oktobra, v soboto pa se bodo partnerji prvič srečali v Tanzaniji. Zaključek projekta bo v Celju, ko se bodo srečali vsi mladi, ki bodo v projektu sodelovali. Občina Žalec je sodelovala pri pilotnem projektu ureditev varne šolske poti ter območja šole in vrtca Trje z upoštevanjem človeškega dejavnika. Avtor in vodja projekta nove pridobitve v bližini osnovne šole in vrtca, ki so jo namenu predali danes, je Uroš Brumec.
Pilotni projekt ureditve varne šolske poti z upoštevanjem človeškega dejavnika je izveden v sklopu magisterskega dela na Fakulteti za pomorstvo in promet Univerze v Ljubljani. V okviru projekta je bila zasnovana, izdelana in nameščena urbana oprema in prometna signalizacija v skladu s konceptom predvidljivih cest, ki temelji na upoštevanju človeškega dejavnika pri načrtovanju prometnih ureditev. Projekt je v bistvu namenjen varnosti šolarjev na poti in v šolo in iz nje. Zadeva se je rodila v sklopu moje magisterske naloge, da bi naredil nekaj praktičnega tudi, ne samo teoretični del. Ideja je, bom rekel, na podlagi mednarodnega sodelovanja prišla seveda iz tujine. Malo smo jo dodelali, prilagodili naše razmere in upamo, da bo uspel. In kaj konkretno so naredili? V bistvu postavili smo, kako ste videli, obvestilno signalizacijo, bom rekel, za izboljšanje prometne varnosti, to ni prometna signalizacija. Potem smo postavili krogece po cesti, da spremljajo voznika med vožnjo, da mu da neko asociacijo na barve, na šolo, na pestrost. Ko prijemo pa v ožje območje šole, so postavljeni ti količki, ko jih vidimo tle in totemi, tako da je v bistvu tist boom efekt, če se tako izrazim, tukaj pa šola, pazi, ne. Sočasno se smo izvajali prej, še zdaj se izvajajo meritve in še bojo izvedli, da bomo videli, kaj dejansko hitrost je tukaj, kako se odraža na hitrost. No. Urbana oprema, ki jo sestavljajo table s prepoznavnimi ilustracijami, talne označbe na pločniku in vozišču ter pisani stebrički, ustvarja podobo ceste in obcestnega prostora, ki vozniku posreduje jasne informacije in ga opozarja na morebitne nevarnosti, ter tako vpliva na njegove odločitve in reakcije med vožnjo. Projekt sicer finančno še ni v celoti zaključen, a se v grobem njegova vrednost ocenjuje na okoli 10 tisoč evrov. Zanj pa je veliko zanimanje tudi po drugih občinah. Podjetje Simbio je v akciji zbiranja nevarnih odpadkov, ki je potekala v celjski regiji od 30. septembra do 26. oktobra, zbralo slabih 32 ton nevarnih odpadkov iz gospodinjstev. Količina zbranih odpadkov je podobna količini iz leta 2013, ter je za okrog 10 ton manjša kot v enakem obdobju lani. Tudi tokrat je med zbranimi odpadki največ električne in elektronske opreme. Nekoliko presenetljivo pa je na drugem mestu skupina premazov, lepil in smol. Med odloženimi odpadki so tudi letos odpadna motorna olja, embalaža, ki vsebuje nevarne snovi, baterije, pesticidi, čistila in pršila. Letos se je jesenske akcije udeležilo 2381 občanov, največ v Celju, Žalcu in Šentjurju. Nevarne odpadke lahko občani iz gospodinjstev pripeljejo tudi v zbirne centre izvajalca javne službe. Odlični organizator igre rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško, Miha Zarabec, je s Celjani pogodbo podaljšal do konca sezone 2017-2018. Aktualni državni in pokalni prvaki pa so se do konca letošnje sezone okrepili tudi z dosedanjim članom velenjskega Gorenja, Markom Dujmovićem. V Celju so v preteklih dneh opravili herojsko delo pri kadrovanju. Novinec Marko Dujmović bo zapolnil vrzel ob vseh težavah s poškodbami. Nekako se mu je prejšnji klub zahvalil, oziroma je bil prost igralec. Vsi vemo, da že nekaj let stanuje v Celju, da nekako se je samo po sebi pokazalo interes vseh strani. In Marko je pristal v Celju, kar je sigurno, bom rekel, ena dobra stvar, tako za klub kot za njega in verjamem, da bomo uspešno sodelovali. Biser Miha Zarabec bo torej še naprej domoval v Zlatorogu, kar je več kot odlično. Moram reči, da sem zelo zadovoljen, res, da sem se odločil to. Verjamem, da je to zelo prava odločitev. Mislim, da je to kar en izmed najvišjih korakov v moji karieri. Je pa res, da je to, da sem še mlad, ampak kljub temu mislim, da ko bom končal z Celjem, da upam, da mi bo vrata odprta in da se bom lahko po 30. vrnil, ker se bom z veseljem. Vse to je sem dokaz, da se zelo dobro dela v Celju. Mislim, da jaz sem zadovoljen z vsem, kar se dogaja. Klub upam, da je z mano zadovoljen. Zdaj pa nas čaka kar velik dela, da to upravičimo vse igralci in jaz upam, da jim bomo vračali vsaj za polovično mero, kot nam oni vse to dajo. To je eden od stebrov, se pravi,
rokometnega kluba Celje Pivarno Laško. To se je pokazalo, verjamem, da se bo še kazalo, da bo Miha svoj nivo, ki je že kar visok, še znal nadgraditi oziroma ga bomo vsi skupaj pripeljali do tega, da bo stopil še korak više, kar se tiče njegove same igre v vseh pogledih, in to bo tudi, bom rekel, potem en velik plus za rokometni klub Celje Pivarno Laško. Zdaj je pred pivovari sprva jutrišnja tekma domačega prvenstva v Škofji Loki, v nedeljo še domač obračun v Ligi prvakov z Vespremom. Absolutno moramo gledati tekmo po tekmo, se pravi, bili smo nekompletni celoten teden, bile so reprezentančne akcije, kar nekaj fantov, bom rekel, iz naše udarne sedmerice je bilo po raznih reprezentancah od slovenske, mladinske slovenske, brazilske in pa litvanske, tako da praktično en trening danes pri tekmo z Loko, ki je imela 10 dni časa, da se pripravi na nas. V zadnjih dveh tekmah so doma premagali Maribor in v gosteh Ribnico. Gre za mlado, kompaktno ekipo, željno dokazovanja, kar pričakujem tudi jutri. Se pravi, to je ekipa, ki da še nek dodaten naboj na domačem igrišču, daje vse od sebe, nikoli se ne preda. Je tista gorenjska trma, ampak najpomembnejše mi je, da mi odigramo tako, kot znamo, in s tem se bom obremenjal do jutri. Ja, jaz nočem prehitevati, ker tudi me zdaj enkrat sem zanima tole naše prvenstvo, da se vrnemo na zmagovalni tir. Vem, da bo težka tekma, zmeraj je težka tekma, ampak če pogledamo za enim očesom naprej proti Vespremu, potem lahko rečemo, da bo zelo trda tekma, težka tekma, kot je vedno proti njim. Nobenkrat nas še niso zlomili, mi jim bomo to tudi zdaj hoteli pokazati, samo upam, da bomo čim prej se sestavili s temi poškodbami in potem začeli uživati v rokometu. Jutri bo precej jasno, ponekod po nižinah bo zjutraj tudi megleno. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 8, najviše dnevne od 16 do 21 stopinj Celzija. V četrtek bo precej jasno, po nekaterih nižinah zjutraj tudi megleno, v petek pa prav tako še po večini jasno, po nižinah zjutraj in deloma dopoldne megla ali nizka oblačnost. Z jasnim in suhim vremenom pa se bomo lahko bahali še vse do konca tega tedna. Lep večer še naprej.